Videli boste, kateri je najboljši stroj za gasilce. Tole je moj priljubljen hrib, ker je pač blizu mojega doma in tole vse je posledica zadnjega poletja. No, ne samo poletja, verjetno je krivo še kaj ali pa kdo drug, ampak tukaj je divjal ogromen požar na obrobju Ljubljane in kar dolg je trajal, da ga je gasilcem uspel pogasiti. Problem je nedostopen teren in takrat je rešitev samo ena. No, dve, helikopter ali pa Unimog. Ja, večina vas poznati ultra zmogljive stroje, kateri znamka je od leta 51 v lasti Mercedes-Benza, stara je pa še 3 leta več. Meni se sploh dopade ime Unimog, Universal Motor Gerät. Ja, univerzalna motorizirana naprava. V resnici je še veliko več kot to. Eni ga uporabljajo za kmetijstvo, drugi za gozdarstvo, tretji za gradbeništvo, celo ranžiranje železniških kompozicij. Si moraš misliti, eni to rabijo za to, da premikajo vagone z njim. No, lahko so tudi dirkalniki, ampak mene dan zanima, zakaj ga imajo gasilci. V bistvu smo mišli v nov projekt novega vozila. In sicer je to vozilo Unimog že tretja generacija. Pri nas. Bilo je prvo vozilo, bilo leta 1975 dobavljeno, drugo, ko je še zdaj v garaži in gre tudi naprej še v nadaljne delovanje v društvo, je bilo nabavljeno leta 1994 in pa to novo vozilo. Nekako na podlagi nekih izkušenj, na podlagi intervencij, ko se pač dogajajo in tudi vedno več jih je, to govorim o požarih v naravi oziroma intervencija na nekih težko dostopnih terenih. In za te zadeve je Unimog po naših izkušnjah top vozilo. Posebnost našega vozila je definitivno nadgradnja. Nadgradnja ni narejena iz aluminija ali česa podobne, kot so klasična vozila, ampak je v celoti nadgradnja narejena iz plastike. Prednost tega je sigurno bolj uporabna nadgradnja, boljša obdelava, in tudi sam koncept nadgradnje je dosti bolj uporaben za same intervencije, kot pa ostalo. Zdaj, glede na to, da ima vozilo res dobre, oziroma podvozje res dobre vozne lastnosti na nekih težko dostopnih terenih, oziroma slabih terenih, nam je bilo enostavno škoda, da to uničimo, oziroma da tega ne dosegamo zaradi neke nadgradnje. In nadgradnja je narejena na tak način, da ima neko posebno poslo oziroma neko posebno konstrukcijo, na katero je potem vpeta nadgradnja. In s tem dosegamo vse tiste karakteristike, vse tiste omejitve ali pa možnosti samega podvozja. Ma cilj, da bomo to vozilo uporabljali pri nekem posredovanju, so definitivno požari v naravnem okolju. To govorimo o nekih težko dostopnih terenih, slabih cestah, kolovozih in pa seveda tudi nekem zimskem času, ko so nedostopni tereni zaradi večje količine snega, ko ostala vozila obstojijo, to vozilo še vedno, tudi če ne prijemo čisto do konca, bomo prišli pa sigurno bliže kot pa z ostalimi vozili. Tole je model U50-23. Velik stroj. Na posnetkih se mi sploh ni zdel tako velik, zdaj, kaj ga pa vidim uživo, pa vidim, da je tole konkreten stroj. Ampak nikakor, to ne pomeni, da ni ukreten. Kje pa? V bistvu je zelo zmogljiv. Pazi to. Tukaj lahko dodatno naročiš pedal sklopke, da imaš boljši nadzor pri kočljivih situacijah. Sicer je menjalnik avtomatiziran in ima 8 stopen, ob reduktorju pa še 8 terenskih. Tole pa moram sprobati. Da, da, kaj še nagaran sprožuje, da je. Je že vstop veliko bolj udoben, kot je bil naroden pri takšnih strojih nekoč. Pa oba sedeža sta lepo zračno zmetena, tale nasred je tudi pomožni in se lahko spremeni v pot, da na njem stoji tretji član posadke in skozi
tole lepoto tele vzgori gasi. Največja hitrost je elektronsko omejena na 89 na uro, isto kot ostala tovorna vozila, in če je komu pomembno, motor ima 5132 kubičnih centimetrov delovne prostornine, 4 valje, stisne pa 170 kW, kar je 231 konjev. To je dovolj za 15 ton skupne mase, ker je menjalnik tisti, ki iz tega vsega iztisne maksimum. Zanimiv je recimo podatek, da gre lahko v prvi cestni prestavi najhitreje 6,9 km na uro. Reduktor tukaj pa poveča prestavno razmerje za kar 3,19-krat, torej gre v prvi terenski prestavi največ 2,2 km na uro. Ja, tako počas. In to je res pomembno na težkem terenu. No, da moč pride do podlage, ima 3 diferenciale in vsem trem tukaj lahko vključuje zapore. V osnovi je pogon sicer speljan na zadnji kolesi, zdaj pa bo mesto klopil še sprednji, da bomo zlezel kleje po telem ljuškanem klančku, pa vklopil bomo še reduktor. Zato, ker gre z njim ful lepo počasi in ničesar ne uničuješ. Evo, se ostavimo, reduktor, klanč je pa vse kup na izi, čeprav gre takole, da gremo lahko v drugi prestavi. Ko pred mano je zid, skor. Dobro. Mislim, sam melje, kada sploh ni nač. Itak, da si želim, da ga čim manjkrat rabijo, ampak ko ga bodo, je pa fajn, da lahko pridejo čim bližji žarišču. In zato potrebuješ stroja, ne? Pa pogum. A se sploh povedal, kako so fanti hudi, da se sploh upajo, kdi so ognako je akcija. Mi nagonsko bežimo stran od požara, oni pa k njemu.